Lepo pozdravljeni, 2. aprila mineva 20 let od ustanovitve Zavoda za turizem Ljubljana. Tako se je imenoval, ko se je rodil, zdaj že nekaj časa samo Turizem Ljubljana. Ob rojstnem dnevu pa seveda moramo čestitati tudi materi mestni občini Ljubljana, torej Turizem Ljubljana, vse najboljše za 20 let. Če začnem s pogledom na turizem v Ljubljani skozi svoje oči, trenutno sicer že 7 let živim v Ljubljani, ampak prihajam pa z Kranja in za nas Gorenjce je bil v 90-ih že turizem, če smo šli v McDonald'sa na Čopovo. Ljubljana je pohvalno že 6 let zapored na seznamu najbolj trajnostnih destinacij na svetu, je pa tudi edina država, ki je ta naslov prejela že 6. In to je celo bistvo trajnosti, a ni? Delati nekaj na dolgi rok, da bodo tudi tisti za nami lahko uživali v lepotah Ljubljane in jih kazali prijateljem iz tujine. Ker roko na srce, biti samo enkrat na seznamu najbolj trajnostnih destinacij, potem pa tako izpasti iz njega, to je tako, kot biti 40 dni brez alkohola, 41 dan greš pa na najhujšo gasilsko veselico in si 3 dni skupaj pijan. Vse si pokvaril. Če se odločiš biti cool, bod cool vsak dan. Tako kot Ljubljana, že 6 let zapored. No, tudi v kulinariki smo naredili velik preskok naprej. Saj smo vedno vedeli, da se v Ljubljani dobro je, ampak to smo zdaj tudi uradno potrdili z Mišlenovo zvezdico. Čeprav tista najbolj legendarna kulinarika v Ljubljani ne potrebuje zvezdic, da je pred njihovimi restauracijami vrsta. Ljubljana je tudi s pomočjo naše kulinarike postala pomembna destinacija za poslovna srečanja. A veste, koliko konstruktivnih pogovorov se je že zgodil ob 3 zjutraj na Bavarcu? Nešteto. Čeprav polovica se jih mogoče naslednji dan niti ni spomenila. No, smo pa tudi eno najbolj kolesarskih mest na svetu, tako radi kolesarimo, da si kolesa kar izposojamo. Tole je približno število vseh, ki sem jih jaz v Ljubljani že posodil, pa sem jih pozabil vrnt. No, da smo res mesto, ki ljubi kolesarjenje, priča tudi tale slika. Da ne bo pomote, ne, tole niso petkovi protivladni protesti. Tole je Maraton Franja. Ljubljana je zelo čisto mesto, čistilna akcija Ljubljanica je še en dokaz, da smo Ljubljančani kolesarji po duši, ampak da včasih ne vemo ravno, kje parkirati, pa parkiramo v Ljubljanco. Ponovadi vsako leto iz Ljubljanice potegnejo to koles, da bi lahko vsi potapljači, ki Ljubljanico čistijo, od kolesarjev domov pa še ene 2 kolesa vzeli sabo za popot. So pa 2 leti nazaj čistilno akcijo z Ljubljance potegnili tudi moped. A si predstavljate, koliko je mogel biti lastnik vesel, ker je končno dojel, zakaj se je pol leta nazaj zbudil moker, motorja pa ni bilo nekjer? Ja, ker je parkiral v Ljubljanci. Se zgodi. Je pa Ljubljanica vsako leto bolj čista, cilj je celo ta, da bomo nekoč spet lahko plavali v Ljubljanci. Čez dan, ne po noč, tako kot to počnejo angleški turisti. In če v Sloveniji poznamo slogan, s pticami si delimo nebo, mogoče bomo nekoč v Ljubljani kmalu lahko rekli, z nutrijami si delimo Ljubljanico. Mislim, da so čist fletne živalce, sam na zobni higieni moramo več narediti. No, ko smo ravno pri turizmu, pa ne gre mimo enega opozorila. Tole me malo skrbi, ker ne bi rad turiste prestrašil. Tole moramo povedati. Ni vse, kar prodajamo, najboljša reklama za Slovenijo. Dajmo se ustaviti pri paštetah, ker jaz jih ne razumem. Ok, kokošja iz kokoške, puranja pašteta iz purana, tunina iz tune, jetrna iz jetrc. Kaj lepo prosim je turistična pašteta? Ha? Ker sem pa tja se kakšen turist, ki je zgubi, pa ga ne najdejo, pa res nočem, da bi si kdo kaj narobe predstavljal. A veste, moramo paziti, ker stavek v Sloveniji ima zelo radi turiste, lahko hiter zveni narobe. Naj zveni tako, kot si želimo, naj po tej krizi turizem v Ljubljani in Sloveniji zaživi kot še nikoli in naj zaključim z besedami našega legendarnega župana. Ljubljana je najlepše mesto na svetu. Če pa kdo ne verjame, pridite se prepričati.